Dan, dobrodošli v mojem kanalu, nazaj, pač zdaj že nekaj časa nič nisem objavil, pa sem se odločil, da vam spet nazaj. Pač čeprav imam zdaj že green screen, kot vidite v zadnji, pa pač veliko novosti. No, pa zdaj ta video, v tem videu bom sam pokazal moj, pač na katerem kompu bom igral. V naslednjem videu, ki bo pa verjetno jutri objavljen, bom pa, kao pač prvič bom igral, pač pa sploh videl, ko je igrat na kompu, pač na miški pa na tipkovanc. No ja, zdaj bom pa, zdaj gremo pa lahko pogledat komp. Evo, to je ta računalnik. Pač ni prav ta gaming komp ali pa kakorkol. Zato ker ga pač ni moj, pa tudi ni kupljen prav igr, sam je tako navadni, čist navadni uporabi. Je pa, kot sem pred kratkim ugotovil, lahko pač Fortnite gor ful dobro teče. In zaradi tega sem ga začel pač uporabljati. Če koga zanima, stane kakšne 700 evrov. Torej, ne toga drago. Je HP Elite 7000 mikrotabor. Ima Core i5. Pač Windows 7, sam je lahko posodobljen na Windows 10. Pač grafične kartice ima Intelovo. To je taka grafična kartica, kakršna je že v procesorju. Pa ima dosti računalnikov. Dosti računalnikov jo ima. Pač, ja, evo, tole mi je pa monitor. Pač, tole je monitor, tipkovanca je, če kakšen ga zanima, Logitechova tipkovanca. Pač, ta miška mi je tako jo tako pač uporabljam. Za čekaj na YouTube, drugač pa imam pa eno, ki ima še dva gumba, drugač je, če nimam gumbov na miški, jaz sploh ne znam buildat. Monitor je pa kar velik, pač dost velik za me. Ja pa na tem računalniku tudi editam te videe, katere sem objavil do zdaj. Ja, pač v bistvu to pa je to. Stop vam pa sam en običajen.